Sva preventivni medicinski sestri Jasmina in Maja. Letos zaključujemo 34. tekmovanje za čiste zobe ob zdravi prehrani, katerega generalni sponzor je GlaxoSmithKline. Danes pa tukaj v dvorani Leona Štuklja poteka 14. zaključna prireditev, katere organiziramo s pomočjo sponzorjev in poteka pod okriljem zdravstvenega doma Novo mesto. V to tekmovanje je vključeno približno 22 osnovnih šol, od tega tekmuje približno 3000 otrok, danes pa tukaj slavi približno 500 otrok iz zmagovalnih razredov, med katerimi pa sedijo tudi naši regijski zmagovalci. Otroci bodo danes deležni pohval, priznanj in pa seveda nagrad, prav tako tudi njihovi učitelji. Zabavali se bodo ob čarovniku Gregu, tako da mi upamo, da bodo domov odšli veseli z širokimi nasmeški. Danes prideta, videla sem njun avto in une ta friolčaste tabletke so ima padle na tla. Torej po kontrolo. Pa kaj naj se skrijem? Kaj če bi šla dol z obrca? Čistilkam dalo pralnico. Pa kaj pa je s tabo? Take te ne pozna. Mi zaupaš, kaj narobe? Pa kaj ti ni jasno? Zobarci sta tu. In prišli boste seveda tudi v najin razred, nam bo predavali o skrbi za zobe, ste malo pohecali, nam razdelili tabletke ter preverili, če so naši zobje v dobrem oziroma čistem stanju. Torej, imaš tudi ti šibko točko. Ja, kdo je pa nima? No, zobarci, kot ima praviš ti, so že skoraj tu. Pa ne sem zobarci, malo pogledaj na okol. Zobarcem bomo danes najprej sem pomahale, ker se tlele na nekaj dogaja. To je akcija, ki spodbuja otroke in tudi starše, da k skrbi za zobe pristopajo odgovorneje. In prav je tako. Take spodbude peljejo k boljšemu dentalnemu zdravju prebivalstva, kajti, kar se Janez zaključi, to Janez zna. Zdravče stirke. Če si ti tam? Kaj ti dam? Ti si tam. Čestitam, bravo. Evo, bo šla ponesla, da še ti dam še zdravko. Se odjavljena.